Zdravljeni. Danes imamo Dan. z Aleksandrom gosta, to je Matija Jamnik iz JK Group. Živa, pozdravljena. Povabili smo ga zato, da bomo malo povedali oziroma pregledali, kako je z avtorskimi pravicami. Namreč teh vprašanj se pojavlja ogromno in tudi ljudje marsikaj ne vejo. Tudi zdaj, ko so z Matijo tam govorili, so tudi midva kaj noga slišala. Tako da, ne vem, Matija, najprej bi te vprašali, oziroma, da sploh malo poveš, s katerim področjem se najbolj ukvarjaš, da bi pač ljudje vedeli, da si res strokovnjak na področju tega prava in tudi za fotoučilnico praktično vse, kar imamo težav z razno raznimi avtorskimi pravicami, urejaš. Ja, načelno se ukvarjam z pravnim svetovanjem za podjetja, ampak znotraj tega smo pa nekako specialisti za področje IT prava, se pravi IT pogodbe, pravna ureditev spletnega trgovanja oziroma spletnega komuniciranja in pa varstvo zasebnosti in osebnih podatkov in posebej tudi avtorske pravice v digitalnih okoljih. Ja, sej, to je tisti segment, ki nas mogoče najbolj zanima, sploh nas fotografe, ki ponovat rečemo, joj, ne, spet so mi fotografijo nekako ukradili ali pa nepooblaščeno objavili, kot bi vi rekli, ne. Imaš kakšen tak primer, mogoče tak zanimiv, ali pa vsaj tale, ki si ga zdaj navedel, preden smo začeli oddajo, res en tak zelo zanimiv, pa bi mogoče delil še z ostalimi. Mogoče ja, za uvod, en tak zabaven, pa čist svež primer, sicer prihaja iz ZDA. Zgodba gre približno takole, en angleški fotograf je šel v indonezijsko džunglo snemati opice, makake. In nekako se je zgodil, da je ena opica nekako očitno vzela njegov fotoaparat in naredila selfie, se pravi avtoportret. Ta avtoportret je hitro postal viralen, se pravi vse povsod po spletu je bil objavljen. In pojavlja se vprašanje, kdo je lastnik avtorskih pravic. In ena ameriška organizacija PETA, to je organizacija za zaščito živali, je pred sodiščem trdila kot zastopnica te opice, da je opica, ki je naredila selfie, imetnica, lastnica avtorskih pravic in da ji seveda pripada avtorski honorar od vseh teh fotografij, ki so se objavljale. Zadeva je prišla pred Zvezno sodišče v San Francisco, sodnik je presodil, da opica ne more biti avtor, ne more biti nosilc avtorskih pravic. Kljub temu, da je fotko naredila, da nekako ustava tega ne predvideva in mislim, da bi tudi pri nas zelo verjetno bil izid enak. Zgodba zelo verjetno s tem še ni zaključena, ker se nekako kaže, da bo pa ta fotograf, čigar opremo je ta opica uporabila, da bo on, bom rekel, uveljavljal, da ima potem on nosilc avtorskih pravic in da mu seveda pripada neko plačilo za to deljenje fotografij. Tako da zadeva mogoče na prvi pogled malo bizarna, ampak v resnici dost zanimiva, je pa čist sveža, no, pred, mislim, da nekaj dnevi je bila ta sodba objavljena, se jo da tudi na netu prebrati, če koga zanima. No, meni se zdaj poraja vprašanje, ne, torej, kdaj potem sploh nastane ta avtorska pravica, ker zdaj vidimo, da opica sicer verjetno ne more biti, ne, vsaj zaenkrat kaže tako, da ne, ne, ampak ne vem, midva, ki pa recimo z Aleksandrom nadiva neko fotografijo. Ravno to, ja, to me zanima, ne, zdaj, ki si omenil, ne, da, ki je rekel sodnik, da opica ne more imeti avtorskih pravic, ne. A zdaj lahko to jaz enačem s tem, rečemo, ne vem, karikiram, on meni da opremo, pa se jaz selfijo naredim. Kdo ima zdaj tle avtorski pravic? A je to lahko enak? Ni? Ne. To se pravi, avtor je pač tisti, ki avtorsko delo ustvari. Ne? Zdaj, če je to fotografija, je to pač fotograf. Se pravi, tisti, ki je, dajmo reči, pritisnil na sprožilec. Čigava je oprema, je tukaj irelevantno. Okay. V prihodnosti mogoče, ne vem, z razvojem umetne inteligence, ja, se bojo lahko tukaj odpirala vprašanja, a gre tukaj za neko soavtorstvo, ne, če bo ta umetna inteligenca že, ne vem, na 3/4 ali pa na 90% mogoče, ne vem, kompozicijo naredila in tako naprej. Ampak zaenkrat je avtor tisti, ki je
pritisnil na sprožilec. In v trenutku, ko to avtorsko delo nastane, ne, ko se pač zapiše na spominsko kartico. Ne, pomnilniško drugače. Razumem. V tem trenutku ta avtor, ta fotograf pridobi avtorske pravice. Ne, da bi moral delo posebej označevati znakom C, da bi moral pisati gor vse pravice pridržane ali dati gor svoj, ne vem, vodni žik ali karkoli podobnega, ali da bi ga mogel kakšno bazo registrirati. Nič od tega ni potrebno. Sprav, že samo ustvaritvijo dela pridobi avtor avtorske pravice. Zdaj, če ga označi, toliko boljš. Toliko lažje bo dokazoval mogoče svoje avtorstvo, če bi to bilo kdaj sporno, ampak potrebno pa ni. Kaj pa zdaj, recimo, ok, jaz sem zdaj naredil neko fotografijo, sem jo objavil na Facebooku, ne, pač večina ljudi pač fotografira, pustimo zdaj s čem, je to telefon, ali je to, ne vem, digitalni fotoaparat, nima veze. Skratka, objavim to fotografijo na Facebooku, to se zdaj najbolj pogosto dogaja. Uh-huh. Kako je zdaj s tem? Na družabnih omrežjih. Jaz sem objavil fotografijo, vemo pač, da Facebook ima svoja pravila, ali lahko mogoče tole malo razložiš, da bomo vsem nam to jasen in pač bomo vedeli, kako se obnašati. Ja. Zdaj, tako, čist strogo pravno pravilo je, da za javno objavo fotografije se nisem odrekel svojim avtorskim pravicam. Ne? Zdaj, seveda, če sem to objavil na Facebooku, ne, jasno, da ljudje, ne vem, moji prijatelji ali pa vsi, če imam tako naštiman profil, to lahko gledajo. Ne. Gledanje seveda pomeni, da se zadeva vsaj začasno shrani v računalniški pomnilnik in to seveda ni neko nedovoljeno reproduciranje. Ne. Ampak kakršnokoli kopiranje in potem javna, bolj ali manj javna razpečevanje, objava, distribucija in karkoli drugega, pa ni dovoljena, če jaz tega nisem izrecno dovolil. In če govorimo konkretno o Facebooku, Facebook nima nobenih pravil v tem smislu, da sem se z objavo, recimo fotografije na Facebooku, odpovedal svojim pravicam. Res je, da ima Facebook pravico s to fotografijo početi praktično kar hoče. Ne? Ko sem se registriral, sem sprejel splošne pogoje in jasno tam noter. Ne, pa še parkrat so se spremenili. Tako, ne, ampak v kupu drugih določb je tudi to, da Facebook lahko s tem dela, kar želi praktično. Je pa res, da je ta prenos pravic na Facebook oziroma ta prenos pravice uporabe neizključen, kar pomeni, da jaz to fotografijo še vedno lahko uporabljam sam in še vedno lahko pravice na tej fotografiji prenašam na koga drugega. Tako, in nikakor to ne pomeni, da sem se odpovedal katerikoli od teh svojih pravic, razen v razmerju do Facebooka. Se pravi, Facebooku ne morem več reči, ja, vi pa tega ne bi smeli nekomu poslati ali pa nekje, še nekje druge objaviti ali pa udelati v nek film. A gre lahko to tudi potem v komercijalne namene? Facebook? Ja, strani Facebooka. Omejitev ni. Jaz si sicer predstavljam, da bi znal prijeti do nega revolta uporabnikov, ne, da to mogoče poslovno ni najbolj modra rešitev, ampak pravno nobenih ovir ni za to. Facebook lahko njena kar recimo, hoče. Če meni se to recimo doskrat zgodi, objavim neko fotografijo ali na spletni strani svoji ali na Facebooku, potem pa to isto fotografijo najdem v nekem mediju in od spodi piše seveda vir Facebook. Ne. Kako je pa s tem? Ja, zanimivo, ali pa žalostno je, da nekateri mediji v Sloveniji to kar dosti sistematično počnejo, ne, kakšni mogoče malo bolj slučajno, kakšni pa kar tako, precej redno, ne, bolj ali manj redno. Ne, pač, če nimajo svoje fotke, pač nekje najdejo in jo objavijo. Tako kot sem rekel, početje seveda z pravnega stališča ni ok. To je bistveno. To je bistveno, ker kot sem rekel, za objavo na Facebooku se pač ali pa na svojem blogu ali pa kakorkoli, če nisem izrecno rekel, da je prosta uporaba ali pa da se odpovedujem vsem pravicam, spravo, za objavo se svojim pravicam nisem odpovedal, kar pomeni, da nihče, tudi mediji ne, ali pa predvsem mediji ne, ne more tega brez mojega dovoljenja uporabiti in objaviti recimo na svoji spletni strani ali pa vtiskani izdaj. Tudi če napiše vir Facebook. Absolutno. Tukaj mogoče primerno, da razložimo, jaz domnevam, da ta čudna navada, ne, da se navede vir Facebook ali pa vir, mogoče vir celo ime in priimek avtorja, ne, ampak potem si te
kršitelji predstavljajo, da je pa s tem vse v redu. Jaz mislim, da to izhaja iz enega instituta, ki se mu reče citiranje. Citiranje je ena zadeva, ki je načelno dovoljena. Se pravi, jaz lahko en del tujega avtorskega dela ali pa celo eno celo, recimo, fotografijo objavim oziroma uporabim v nekem svojem avtorskem delu. Se pravi, jaz pišem nek blog, ne, in objavim neko tujo fotografijo. Pod določenimi pogoji je to dovoljeno v omejenem obsegu, ampak eden od pogojev je, da navedem vir. Če nisem navedel vira, je to nezakonita uporaba vsekakor. In jaz mislim, da iz tega izhaja potem to napačno doumevanje, razumevanje v javnosti, ne, da če sem navedel vir, je pa vse ok. Ni. Ne, ni, razen če gre za citat, ki še enkrat je eno zelo omejen način uporabe tujega avtorskega dela. Praviloma ne gre za citate. Ne. In tukaj, v takem primeru, nas navedba vira ne reši. Ne. Še vedno smo kršili avtorske pravice. No, če greva zdaj naprej. Torej, ugotovili smo, da se tega ne sme početi. Kaj pa zdaj lahko fotograf naredi, ne, če ugotovi, da pač se je njegova fotografija nekje pojavila? Ne. Žal je tudi tako, da dostkrat ne spremljaš teh dnevnih časopisov, revijalnega tiska in tako naprej in opaziš šele čez nekaj časa, da je bila tvoja fotografija, ne vem, ukradena, zlorabljena, kakorkoli že. Ne, kako je zdaj s tem, koliko časa imam jaz možnost to uveljavljati in pa kako se sploh tega zadeve lotiti? No? Ja. Jaz sicer vem, kako ti to počneš pač za nas, ampak mogoče je fajn, da razložimo tudi za vse ostale fotografe, ki jih to zanima, ker na Facebooku je ogromno vprašanje ravno, kaj zdaj narediti, fotko so mi ukradali. Ja, dosti kompleksno vprašanje. Mogoče najprej, kar se tiče te časovne komponente. Ne? Avtorska pravica sama traja ves čas življenja avtora in še 70 let po njegovi smrti. Ne? Pomeni, da recimo pravica, da se neko avtorsko delo priznava kot moje, ne, da se me navaja kot avtorja, velja skratka do smrti in še 70 let. Zapravo še dediči jo lahko uveljavljajo. Ne. Zdaj, z nekimi zahtevki zaradi kršitev je lahko zadeva malo bolj problematična. Ne, če govorimo o nekih odškodninah, odškodninske terjatve načelno zastarajo v 3 letih, odkar smo zvedeli za storilca in škodo. Vendar najkasneje v 5 letih, odkar je bila škoda narejena, se pravi, odkar je nekdo kršil našo avtorsko pravico z neko nezakonito objavo. Ne? Ampak načelno je časa dovolj. Zdaj, avtorsko pravo daje pravzaprav avtorju kar en nabor nekih mogočih ukrepov. Mogoče najbolj tak hiter pa učinkovit je zahtevk za prenehanje kršitve, ne, se pravi, zahteva, da se fotka odstrani, recimo, z neke spletne strani. Potem še naprej, recimo, tudi zahtevk na uničenje primerkov, se pravi, recimo, da bi nekdo našo fotografijo dal na jumbo plakat, ne, pa jih natisnil v ne vem koliko izvodih, pa mogoče tisti, ki še ne bi bili objavljeni, ne, tisti bi lahko, recimo, zahtevali uničenje. Ali pa, da se izročijo nam. Potem pa, če gremo bolj na področje financ, ne, odškodnina za kršitev, ne, za kršitev materialnih pravic. Odškodnina je načelno, ne bi bila nekje v višini običajnega honorarja za tako delo, ne, se pravi, kot je recimo na trgu nek honorar za neke fotografije. Če je bila kršitev zagrešena namerno ali pa iz hude malomarnosti, se ta odškodnina, se pravi ta običajen avtorski honorar, lahko še poveča do 200%. In praviloma, ne, bo jaz mislim, da v teh primerih šlo za naklepno ali pa kršitev iz hude malomarnosti in težko bo nekdo rekel, po nesreč sem objavil neko tujo fotko. Ne. Tako da tukaj se lahko, se pravim, ta nek običajen honorar, ki bi sicer šel avtorju, ne, kar občutno poveča. Zdaj, v določenih primerih se pa da celo terjati odškodnino za duševne bolečine, ne, ker je bila kršena tudi recimo naša moralna pravica, ne, se pravi, nekdo je uporabil naše delo, pa nas ni navedel kot avtorja, ne, se pravi, smo poleg tega, da smo imeli neko gospodarsko škodo, recimo še trpeli neke duševne bolečine, ampak
jih je treba nekako dokazati. Jih je treba nekako dokazati, zdaj za eno fotografijo težko, ja. Razen če bila mogoče objavljena, ne vem, v nekem žaljivem kontekstu ali pa mogoče v nekem mediju, ki je totalno skregan z našimi nazori in tako naprej. Ja. Tle avtomatizma ni, medtem ko za to premožensko škodo, ne, to, ko sem rekel, da se lahko poveča, če je bilo naklepno ali pa s hude malomarnosti, to pa načelno ni vprašanja. To je pa treba plačati. In tudi tukaj sodišča to priznavajo. Ne, tako da... No pa zdaj, seveda, zdaj sva rekla, pač kako je treba postopati, ampak jaz vem, da včasih se splača iti v to zgodbo, ne, da pač da do neke mere rečeva tožiš, ne? Ja. Včasih se pa tega ne splača, ne? Kje je zdaj, recimo, ti kot odvetnik nekako presodeš in rečeš, ti smo, da rečeva fotograf oziroma škodovanca, rečeš, lej, mogoče pa bolj, da tole požreš, ne? Se nam ne splača za nekaj 10 evrov ali pa za 100 evrov iti, ne? Včasih se pa seveda splača, kako se ta zadeva presoja, mislim tako, vem, da je to težko zdaj reči splošno, ne, ampak nekak fotografi pa le, jaz vem, da recimo Marci to si predstavljala, aha, zdaj so mi pa fotka ukradali, zdaj bom pa fajn zaslužil, bom šel na dopust, ne. To je pretirano, ne. Ampak vsem, daj malo povej, kdaj iti v to zgodbo in kdaj ne, ne. Zdaj, če govoriva o eni fotografiji, ne, ki je po možnosti še bila objavljena v nekem mediju z nizko naklado ali pa z nizkim številom ogledov, je najbrž to res, ne. Ali je to verjetno stvar neke osebne preference, koliko gre človeku za nek princip, ne. Dobar, res je, da v primeru uspeha mora tak rešitelj povrniti tudi neke stroške postopka, ampak vendarle za, ne vem, 100-200 evrov hoditi na sodišče najbrž ni, nima nega prav velika smisla, ne. Zdaj, če gre za mogoče več fotografij, ne, ali pa v kakšnem bolj izpostavljenem mediju, pa mogoče znesek pričakovan lahko tudi nekoliko višji, pa je to že upravičeno, ampak se nam verjetno stvar osebnih preferenc, pa zelo pomembno je, ne, kdo je na drugi strani. Ne. Se pravi, ko bomo prišli do neke ugodne sodbe, ne, s katero bo ugotovljena kršitev in obveznost plačila neke odškodnine oziroma nadomestila, ne, a bomo tega kršitelja, a bomo od njega lahko v resnici kaj dobili, ali ne. Zdaj, če je to nek medij, ne, čeprav, dobro, tudi enim gre, ba je kar naslabše, ne? Ampak recimo tam verjetno neke dileme ni. Eni celo izsiljujejo, ne? Eni celo izsiljujejo, ja. Ampak tam verjetno ni neke dileme, ne? A bojo zmogli plačati, ne vem, 500 evrov, 1000 evrov, ne? Zdaj, če gre to, ne vem, za neko fizično osebo ali pa za nekega SP-a, ne? Ki danes je jutri ga ni, je pa to že vprašanje, ne? Koliko ima smisla. Tako da neka cost-benefit analiza je gotov na mestu, je pa se pravim, ni pa zelo na mestu dilema, da bi rekel, ja, pa ne vem, če mu sodišče priznalo, ne. Se pravim, ta neka odškodnina za kršitev materialnih pravic gotov pripada, pa če je še tako nizka. Ne? No, jaz moram reči, no, da kar imam izkušnje v bistvu z vašo odvetniško pisarno, ne, so te zadeve zelo uspešne, ne. Tako da bi jaz apeliral sploh na tiste, ki razmišljajo, ne. Naj se mogoče posvetujejo, ne? Ampak načeloma te zadeve dejansko so in avtorsko pravila, mislim, avtorske pravice se na sodišču upoštevajo, ni tist, da bi zdaj morali vi na nek hud način dokazvati, ali so te fotografije vaše ali niso, pač ja, do neke mere že, ampak ja. Zelo z lahkoto se v bistvu nekako pride do odškodnine. Ne? Ja, predvsem zato, ne, ker take kršu pravzaprav ne more ja. Z nekim nasprotnim dokazom izpodbijati vašega avtorstva. Točno. Tudi če ne piše, ne vem, copyright fotoučilnica, ne, ja, če je bilo to na Facebook strani ali pa na spletni strani fotoučilnice, potem je zelo verjetno, da ste vi avtor ali pa, da si ti avtor ali pa nosilc avtorskih pravic, ne, in če kršitelj ne more ponuditi nekega nasprotnega dokaza, potem bo to obveljalo. Tako da, a imamo mi kakšno tako varovalko, zato mislim, lahko fotograf, rečemo, svojo fotografijo ali pa svoje avtorsko delo ravno tako zavaruje kot nek pevc. A veš, kaj napiše pesem, ne vem, gre na Sazas, pa parjav pravice, pa gor, pa dol. A lahko, kaj lahko fotograf ne, tako kot sem prej rekel,
avtorsko delo je varovano z samo stvaritvijo. Uh-huh, in zdaj pri fotografijah načelno ni predvideno to vrstno kolektivno uveljavljanje, uh-huh, kot je to pri glasbenih, uh-huh, delih. Ne, kar je tudi logično, ne, zato, ker fotografije se načelno ne uporabljajo na tak način, kot se uporabljajo glasbena avtorska dela. Uh-huh. Ne, da bi jih, ne vem, vsak frizer nekje vrtel, tako kot vrti radijske postaje ali pa CD-je. Ne. Tako da na ta način ne. Da se pa po mojem, ne vem, tako kot kaj pa vem, iStock foto in podobni, to varujejo. Ne. Dokler ne plačaš nekega honorarja, boš pač fotke ne možeš dobiti, ali boš imel pa nek vodni žik čez, ki bo fotko naredil praktično neuporabno. Ne. Ko pa nekdo plača, se pa to lahko umakne. Ne. Tako da bolj jaz vidim tle zaščito na tem tehničnem področju. Ne. Mm-hmm. Seveda tudi na pravnem. Ne. Kot rečeno, pravo daje tukaj fotografu na voljo celoten arzenal kot kateremu drugemu avtorju. Ja, ni pa tukaj neke kolektivne organizacije, ki bi preganjala kršitelje. Razumem. Ja. Ja. Kdaj pa uporaba avtorskih del postane prosta? Uporaba avtorskih del postane prosta, tako kot sem rekel, 70 let po smrti avtorja. Okay. In pa v nekaterih primerih je prosta pa dovoljna, tako kot sem prej rekel, recimo citat, ampak pod določenimi pogoji. Potem recimo objava v učbenikih, uh-huh, ne, vendar tukaj proti plačilu nekega nadomestila, se pravi, uh-huh, ni zaston, ne, pri citatu je zaston. Ne, če jaz citiram in objavim neko fotko, mi ni treba fotografu nič plačati. Če je to neka založba... Ampak mora biti v kontekstu, ne? Ja, tako kot smo rekli, ni to neomejeno, uh-huh, ni brezpogojno. Če pa to neka založba objavi v nekem učbeniku, ne, neko fotografijo, s tem, da pogoj je spet, da je fotografija že bila objavljena, ne, mislim, ne da jo zdaj iz kartice dol vzamejo, ne, skratka nekje je mogla biti objavljena, mora pa plačati neko nadomestilo. Ne. Ampak to je en tak primer, ko je delo dovoljeno uporabiti brez, mm-hmm, privolitve avtorja. Ne. So še neki drugi primeri, no, tako da, ampak načelno pa samo s privolitvijo avtorja. Seveda, uporaba je prosta tudi, če je avtor rekel, da je prosta. Ne? Uh-huh. Če je delo označil z, ne vem, copyleft ali pa, uh-huh, nič pravic pridržanih ali pa z eno od Creative Commons licenc, recimo. Ja. S tem, da tudi Creative Commons licence načelno ne pomenijo, da lahko s tem delom delaš, kar hočeš. Ja. Ne? Je, lahko, vendar za nekomercialne namene. Uh-huh. Lahko, vendar z navedbo prvotnega avtorja in tako naprej. Ne? Tudi tam načelno zadeva ni čist prosta. Zdaj, Matija, počas se nam tole zaključuje. Imam pa v bistvu še eno tako vprašanje, ki je pa mogoče izven avtorskih pravic, se pa tudi tiče tvojega dela in jaz to s pridom izkoriščam. In sicer mogoče bi rekel še par besed o tem, oziroma o neplačnikih. Ne? Uh-huh. Torej, naredimo nekaj, uh-huh, ne? Izstavimo račun za to, ne? Potem nam pa pač naročnik tega ne plača. Kaj, nam kaj zdaj? Ne? Jaz sicer vem, ampak bi rad, da v bistvu to poveš tudi v eter, uh-huh, bo tudi ostali vedeli, da se bojo posluževali tega, da to ni kar nekaj, spet, uh-huh, moram iti na sodišče, spet me bojo zaslišovali, ne? Uh-huh. Ampak da je v bistvu to dejansko dost straightforward zadeva, ki v bistvu spet pripelje, uh-huh, do končne rešitve. Ja, straightforward je, lahko pa tudi ne, lahko se tudi zakomplicira. No, jaz bom srečal, da ja. Ja. Hrabre spremlja sreča. Jasno, zadeva je po pravu nedovoljena, ne, plačati je treba, če je bilo nekaj naročeno in prejeto, ne, ali to storitev je bilo blago. Zadeva je celo lahko kazniva, ne? Lahko gre celo za poslovno goljufijo in če že ne bo šel ta neplačnik ravno v zapor, ima pa lahko dost hude probleme, če se bomo mi odločili dati kazensko ovadbo. Tako da to ni slabo tega neplačnika morda opozoriti, ne? Da se izpostavlja kazenskemu postopku in tudi če bo na koncu dobil neko pogojno obsodbo, bo imel kazensko evidenco. Ne? Tega ponad sicer ne slišijo radi, ampak vse to želimo. Ne? Drugač pa obstaja en tak dost hiter, učinkovit način elektronske izvršbe, kar online se izpolne nek obrazac, pove se, da imamo pač neko fakturo,
v nekem znesku, ne, in potem se zelo hiter in avtomatsko, potem ko plačamo še sodno takso, izda sklep o izvršbi, ki se pošle temu našemu dolžniku. Zdaj, če dolžnik zoper ta sklep ne ugovarja, ta postane pravnomočen in se pošle dolžnikovi, neplačnikovi banki. Če je kaj na računu, banka sklep izvrši, pomeni, potegne denar in ga nakaže nam in imamo lahko v 14 dneh ta znesek, ki nam ni bil plačan, na računu. Če dolžnik ugovarja, ja, se zadeva... Ja, če reče, da ni dobil računa... Ja, se zadeva rahlo zakomplicira in je potem vendarle treba iti na sodišče. Ne. No, ampak spet ni to en tak zelo hud postopek. Mislim, zdaj, če je zadeva bolj ali manj jasna, ne, če imamo neko, vsaj neko potrdilo ali pa dokaz o nekem naročilu, ni to treba, da je zdaj nek, ne vem kakšna pogodba napisana, saj en mail ali pa eno naročilnico ali pa dobavnico podpisano, ne, potem, ja, potem načelno ni nobene dileme, da nam bo uspel dokazati, da je bilo nekaj naročeno, pa seveda moramo imeti neko dokazilo, da smo to tudi opravili. V skrajnem primeru lahko fotografija, to... ne? Tako, ne, ali tako, tako. Ja. Pa mail, v katerem smo poslali fotografijo, ali pa v katerem smo poslali link, kjer si ta naročnik lahko sname fotografije. V skrajnem primeru lahko tudi dokazujemo, ne vem, s pričami. On je bil zraven, ko smo se dogovorili, recimo, ja, za ceno. Ja, recimo so nam dali nek izdelek, ki smo ga fotografirali, ne, in tako. Pač tega izdelka mi ne bi mogli dobiti, če nam ga oni seveda ne tako. Bi dali. Ampak recimo, če je dilema o dogovorjeni ceni, je lahko, ne vem, neka priča. Hočem reči, da super je, če imamo pisne dokaze, fajn je misliti na to, ko se dogovarjamo, da imamo vsaj recimo na mailu nekaj, ne, boljš kot na štiri oči ali pa po telefonu, ampak tudi če tega nimamo, ni vse zgubljen. Ne. Se da dokazovati tudi z nekim pričanjem pa zaslišanjem same stranke. Tako da ja, da se, škoda je se, da pustite pa spet, ne, za nekih 100 evrov je veliko vprašanje. Ne. A ne delamo tega res sam iz njega principa. Ne. Že iti na sodišče pa zapraviti, ne vem, eno uro na neki obravnavi je najbrž. Vem, samo, če imaš pa takih zadev več, ne? To pa jasno. Pa potem seveda tudi nekako gre za tvoj neko dobro ime, ker pa vsak reče, da se ta vajtek za stojn dela, ne? Gotov, je pa ja, mogoče... tega si nočeš pustiti, to pa jasno. Ja, okej. Okay. Še eno vprašanje. Ja, vsem vse lepo in prav, ne? Ti se boriš za svoje pravice, za svoje delo, ali pa rečemo, da terjaš neplačnika, ampak Matija Kašen je pa praksa, časovni okvir, da uspeš dobiti od neplačnika denar. Zdaj, kot se nekaj... Kaj praksa pokazala? Če on ne ugovarja, je to lahko v 14 dneh ali pa recimo največ v enem mesecu. Mm-hmm. Če ugovarja, je to realno vsaj eno leto, z malo ali pa z veliko smole tudi pet ali več. No, to je tisto, ko potem ja. Vsi obupajo. Ne? Ja, bistvu, ne. Ja. Zato je tukaj res tako, kot si prej omenil, ne, premislek, ne, glede na višino honorarja. Res je, da v tem času tečejo zamudne obresti. Aha. Ne, 8% letno. Dan današnji ni tako zelo slaba naložba, če seveda realno računamo, da bomo ta denar tudi res dobili. Ja. Tako da to je neka kompenzacija za to čakanje. Uh-huh. Ne. Ja, se pa strinjam. Ni kar za vsak znesek zaiti na sodišče. Ja. Včasih tudi mogoče probamo, vložimo predlog za izvršbo. Ne? Če dolžnik ne ugovarja, super, če ugovarja, lahko še vedno zadevo umaknemo. Uh-huh. In postopek ustavimo, ker ocenimo, da nima smisla. To tako mogoče da, ni fajn, so, da si povedal zdaj. Opcije ja, so. Ja, opcije so. S tem, ko gremo na sodišče, ni konc sveta, ker nekatere stranke se to tako predstavljajo, joj, na sodišče, ne, kaj pa bo pol. Ni nujno, zadeva se lahko ustavi. Na sodišče se lahko poravnamo z nasprotno stranko. Vse velike opcije, ne, tako da nič ni zgubljenega, načelno, razen neki sodne takse, ja, to pa ja, ne, nek minimalen strošek, gre pa res lahko po zlu, ne, ki bi ga sicer prehranil. Ampak, če ne probaš, ne moreš verjeti. Ne moreš dobiti. Ne. Če dolžnik ne plača, je to to. Če prepričevanje ne zaleže, je pač treba na sodišče. Tako je. Noč, Matija, najlepša hvala, da si bil danes z nama. Hvala da vama si, za povedanje. Da si našim gledalcem v bistvu povedal, kaj in kako. Namreč teh vprašanj okrog tega, sploh, ko smo imeli pač to prvo konferenco, na kateri se tudi predaval o tem, je bilo ogromno.
In še zmeraj vidim, da ljudje dejansko ne vejo in ravno zato smo te danes povabili, da pač razčistimo to in tudi pač na zdaj prihodnji konferenci te bo tudi lahko slišali, te bo tudi lahko direkt vprašali, kaj in kako, ampak jaz mislim, da danes si res povedal točno to, kar je treba. Tako da še enkrat hvala. Hvala. Hvala tudi Peratu. Hvala Peratu, ja. Ja, tako da zaključujemo za danes in se v kratkem spet vidimo. Tako da hvala lepa. Ja. Živjo. Hvala, adio.